Spoštovani doktorski študenti, visokošolski učitelji, visokošolski sodelavci, lepo pozdravljeni. Na Univerzi v Mariboru smo pripravili dogodek prenosljive spretnosti za doktorske študente, ki boste danes imeli možnost, da spoznate ali nadgradite prenosljiva znanja, ki vam bodo, verjamemo, koristila v nadaljevanju vaše kariere. Delavnice bodo izvajale sodelavke in sodelavec Univerzitetne knjižnice Maribor, in sicer Mateja Pongrac, Renata Močnik, Jerneja Grašič, Miloš Petrovič, Bernarda Korez, magistrica Dunja Legat in Brina Klemenčič. Pripravili smo 3 90-minutne delavnice, med katerimi pa bo tudi 15-minutni odmor. No, preden pa pozdravim izvajalki prve delavnice, pa imamo za vas še nekaj splošnih informacij, in sicer doktorski študenti lahko z udeležbo na dogodku uveljavljate prenosljiva znanja v okviru predmetnika na doktorskem študijskem programu, na katerem študirate. Več informacij o tem pa vam bodo seveda posredovali na vaši fakulteti. Pogoj za izdajo potrdila v elektronski obliki je, da ste prisotni celoten čas dogodka in pa da se seveda upišete na listo prisotnosti, ki bo prilepljena v klepet v tem srečanju. In to bomo naredili že na uvodni delavnici, lista prisotnosti pa bo na voljo seveda tudi kasneje. No in potrdila v udeležbi bodo potem v prihodnjih dneh shranjena v vaše elektronske portfelje. Povezava do potrdil pa je na našem portalu Izpopolni.eu, torej tam, kjer ste se prijavili na današnji dogodek, kliknete pa na gumb Moje prijave in potrdila. Pred koncem vas bomo potem prosili še, da izpolnite anketo v zadovoljstvu z današnjim dogodkom, zato lahko morda že sedaj razmislite, katere vsebine, ki sodijo na področje prenosljivih znanj, vas še zanimajo, da bomo lahko potem načrtovali tudi naše nadaljne aktivnosti. Sedaj v tem trenutku pa vas prosimo, da si izklopite kamere in da si izklopite tudi mikrofone, kajti v tem trenutku vas je prijavljenih 131 na to delavnico in seveda, če boste imeli vklopljene mikrofone, je to moteče. Vaša vprašanja lahko prilepite oziroma napišete v klepet ali pa jih seveda potem prihranite za nekje zadnjih 10 minut vsake delavnice. Tako, sedaj pa predajam besedo izvajalkama prve delavnice z naslovom Načini iskanja, vrednotenja in organiziranja virov in literature pri pripravi doktorske disertacije. Besedo predajam gospema Mateji Pongrac in Renati Močnik. Izvolita. Dober dan, hvala lepa za besedo. Naj na začetku takoj izrazim zahvalo oziroma veselje, da ste se današnjega izobraževanja udeležili v tako velikem številu. Kot je gospod Majcen že napovedal, vas danes čakajo sklopi zelo raznovrstnih vsebin, od orodij za delo z informacijskimi viri, od organizacijo referenc z EndNote, potem veliko informacij o odprtem dostopu, o evropskem oblaku znanja. S kolegico Renato bova pa predstavili načine iskanja vrednotenja in organizacije virov in literature pri pripravi doktorske disertacije. Ker bo veliko različnih vsebin, različnih informacij, bodo predstavitve zgolj informativne narave, vendar ob tem upamo, da boste dobili vpogled v vsebine, ki vas še posebej zanimajo, oziroma da boste tudi prepoznali storitve, pri katerih vam lahko sodelavci Univerzitetne knjižnice pomagamo z našim znanjem in kompetencami pri pripravi doktorske disertacije. Pa bi jaz kar začela z predstavitvijo. In sicer kot omenjeno, bo ta informativna predstavitev namenjena načinu iskanja vrednotenja in organiziranja virov pri pripravi doktorske disertacije. In na začetku bi me zanimalo,
Kje najpogosteje iščete vire in literaturo za svoj študij oziroma svoje raziskovanje? Ali je to v knjižnicah, na spletu, ali uporabljate kombinacijo knjižnic in spleta, ali pa morda to počnete nekje drugje? Zato vas prosim, če se prijavite preko Googla v Mentimeter, menti.com. In vpišete kodo 8322545. Upam, da se vidi. In odgovorite na vprašanje, kje ponavadi vidim, da deluje super, kje ponavadi iščete vire in literaturo. Še malo počakamo. Mislim, da bi zdaj lahko bili to vsi vaši rezultati. Zanimivo oziroma pričakovano je, da vas največ išče literaturo in vire na spletu. Zelo vesela sem, da vas je tudi kar nekaj, ki iščete kombinirano v knjižnici in na spletu. Zanimiv pa je tudi odgovor drugje. Poslušalca oziroma sodelujočega v tej predstavitvi, ki je odgovoril z drugje, če se okorajži, bi me res zelo zanimalo, kje je to drugje. Še eno vprašanje, zelo kratko pa je, če lahko prosim, na kratko temeljite svoj odgovor. Mogoče ima oseba, ki je tudi možnost, da že zdaj odgovori, kje je to drugje. Vidim odgovore kot Science Direct, Google Scholar oziroma Google Učenjak, Web of Science, Scopus. Najbolj priročno, verjetno mišljeno preko spleta, Umnik, odlično. Nekateri iščete gradivo preko vseh, torej spleta in knjižnic. Nekdo se je priklopil z svojim namizjem. Če lahko, prosim. Se vidi predstavitev oziroma menti? Ja, vidimo vašo predstavitev. Aha, v redu. Torej, v bistvu so odgovori zelo zanimivi, od iskanja ključnih besed, e-virov, ki jih ponujajo, Web of Science, Science Direct, Umnik. Načeloma je to povezljivo iskanje v knjižnicah in na spletu. Če nadaljujem s predstavitvijo. Torej, zakaj bi iskali v spletu, v knjižnicah, pardon. Knjižnice vam nudimo dostop do klasičnega in elektronskega gradiva. To pomeni, da pri nakupu gradiva sodelujemo ne samo s profesori na Mariborski univerzi, pač pa tudi veliko časa namenimo pregledovanju študijskih programov, da zagotovimo, da
imate dostop do študijskega gradiva. Elektronsko gradivo pa je seveda velikega pomena sploh v današnjem času v teh spremenjenih razmerah. Knjižnice vam nudimo tudi medknjižnično izposojo. Mogoče se komu ta koncept zdi malo zastarel, ampak dejansko vam medknjižnična izposoja omogoča izposojo gradiva, pa naj bo to članek, knjiga iz katerekoli knjižnice na svetu, če se zgodi in verjetno se zgodi, oziroma imamo dokaze, da gradiva na doben drugi način oziroma do njega ne morete dostopati. Velik plus je pomoč strokovnih referentov oziroma bibliotekarjev, tutorjev oziroma strokovnih sodelavcev knjižnice, ki vam lahko pomagamo pri iskanju virov in literature, v našem današnjem primeru za pisanje doktorske disertacije. Knjižnice ne nazadnje nudimo tudi raznovrstne zbirke. Naj omenim nekatere zbirke naše knjižnice. Rokopisna zbirka, ki je nepogrešljiv vir informacij, recimo za študente zgodovine. Potem imamo glasbeno in filmsko zbirko. Ne nazadnje anatomski kabinet z modeli človeškega telesa, Patlib center, avstrijsko čitalnico, švicarski knjižni kotiček, kjer najdete tudi gradivo, ki je mogoče samo v enem izvodu v celotni Sloveniji. Knjižnice vam pomagamo tudi pri izdelavi osebnih bibliografij in bibliografij raziskovalcev. Ponujamo, posredujemo in informiramo o upravljanju z raziskovalnimi podatki o odprti znanosti. Tem dvem temam bo namenjena ena od današnjih predstavitev. Veliko pozornosti namenjamo tudi izobraževanju uporabnikov takšnim, kot je današnja. Omogočamo pa seveda tudi možnost uporabe IKT tehnologij. Ne nazadnje smo knjižnice, tudi prostor za študij, druženje, sprostitev, prireditve. V naši knjižnici se lahko tako recimo sprostite v glasbenem stolu, tako imenovanem bitniku, ali pa v glasbeno-filmski zbirki oziroma čitalnici zaigrate na klavinovo. Knjižnice za razliko od spleta kupujemo dostop do nepristranskih in strokovno preverjenih vsebin. Te vsebine so recenzirane in vam na nek način zagotavljajo, da so ustrezne, resne, zanesljive. Zgodi se tudi, da lahko gradivo, ki ga najdete v knjižničnih katalogih, predvsem starejše gradivo ali v podatkovnih zbirkah, da tega ne najdete na Googlu. In če še enkrat poudarim ta osebni stik med vami, študenti, in nami, strokovnimi sodelavci, bodi si v živo v normalnih razmerah ali pa tudi na daljavo. 20-letne izkušnje, moje osebne, kažejo na to, da je prvi stik z vami študenti pri iskanju literature zagotovo preko elektronske pošte. Ampak izkazalo se je v večini primerov, da potem, ko navežemo stik z osebnim pogovorom, dosti prej in hitreje in bolj učinkovito pridemo do gradiva, do virov in literature, ki jih vi dejansko potrebujete. Kakšna je situacija z iskanjem gradiva na spletu? Na spletu je lahko težava v iskanju v nepreglednem in skorajda neobvladljivem številu informacij. Na vrhu seznama niso nujno najustreznejši rezultati, ampak so ponavadi tisti z največjim številom klikom. Zelo zahtevno je tudi preverjanje njihove verodostojnosti, saj lahko gre v veliko večini primerov tudi za samopromocijo določenih oseb, podjetij, institucij, ne nazadnje tudi izdelkov. Na spletu, na virih, ki jih najdete na spletu, je zelo zahtevna identifikacija avtorjev in pa tudi časovna in oblikovna omejenost, nezanesljivost, kar pomeni, da lahko danes najdete zelo zanimivo povezavo, jutri, ko bi jo želeli ponovno pogledati, pa te povezave mogoče več ni. Kadar začnete iskati oziroma iščete vire in literaturo, se vprašate zagotovo vsaj tri vprašanja. To so, kje iskati, kako iskati in kaj iskati.
Pri vprašanju, kje smo zdaj že veliko povedali o tem, ali iskati v knjižnicah ali na spletu. Knjižnice, kot sem že omenila, vam nudimo klasične in informacijske elektronske vire. Umnik, digitalno knjižnico Univerze v Mariboru, specializirane podatkovne zbirke. Če se spomnite na vaše odgovore v Mentimetru, ste pisali, da iščete, je večina odgovorila, da išče po spletu. Med odgovori, zakaj iščete, pa so bili recimo Umnik, Web of Science, ProQuest, Google učenjak oziroma Google Scholar, tako da se vidi, da sta ti dve zadevi povezani. V knjižnici namreč nudimo dostop do elektronskih informacijskih virov. To pa so ravno Umnik, specializirane podatkovne zbirke. Tukaj sem jih naštela samo nekaj tistih res, ne bom rekla najpomembnejših, ampak najbolj pogosto uporabljenih. Nekaj je multidisciplinarnih, potem sem pa tudi za posamezna strokovna področja izpisala določene podatkovne zbirke, ki bi vam morda utegnile priti pravo. Kot študenti Univerze v Mariboru imate seveda do vseh teh informacijskih virov tudi oddaljen dostop, ki je v današnjih časih zelo uporaben. Samo eno informacijo imam za udeležence. V tem trenutku sem v klepet v srečanju prilepil povezavo na listo prisotnosti in vas prosim, da se vsi upišete na ta seznam, kajti ko se boste vpisali, torej to je pogoj za izdajo potrdila v elektronski obliki. Hvala lepa. Hvala. Torej, če nadaljujem, prej ste videli kratek izbor podatkovnih zbirk. Celotno ADOŽ oziroma ADOZ listo oziroma seznam pa dobite preko naše spletne strani na zavihku e-UKM. Omenili ste tudi Umnik oziroma univerzitetni iskalnik. Mogoče je razlika, oziroma da povem, kakšna je razlika, če iščete po posameznih bazah podatkov oziroma podatkovnih zbirkah in Umniku. V Umniku dejansko iščete po vseh vrstah virov, torej po klasičnih knjižničnih virih in elektronskih virih istočasno. Mogoče ni odveč opozoriti še na desno stran te moje drsnice, kjer je izposoja knjig po pošti. Če potrebujete klasično gradivo naše knjižnice, vam še vedno omogočamo tudi izposojo knjig po pošti. Potrebno se jih je edino prej rezervirati in vas čakajo v pritličju knjižnice, kjer si jih lahko potem izposodite skoraj da brez stično. Naslednje vprašanje pri iskanju virov in literature je seveda, kaj iskati, kakšne vrste virov potrebujete, ali so to klasične knjige, elektronske knjige, ali so to strokovni ali znanstveni članki, morda raziskave, patenti, standardi, potrebujete klasične ali elektronske vire in literaturo ali oboje. Odvisno od stroke, ki jo študirate oziroma področja, je tudi seveda odvisno, katere vrste virov prevladujejo na vašem področju in ali ste našli dovolj virov ali mogoče celo preveč. Zelo pomembno je tudi, pomembna je tudi kvaliteta teh virov, so recenzirani, ažurirani. Velik pomen ima tudi to, ali je gradivo, viri, literatura, ali so dostopni v polnem besedilu, ali so le povzetki. In ne nazadnje tudi, če so objavljeni v odprtem dostopu. Naslednje vprašanje je, kako iskati. Glede na stopnjo vašega študija, predvidevam, da ste iskanja zelo vešči, ampak nikoli ne škodi, če mogoče na to posebej opozorimo, da je možno iskati po ključnih besedah, ki se nahajajo kjerkoli v besedilu, morda po predmetnih oznakah, ki že zelo zožajo nabor zadetkov oziroma dokumentov. Lahko uporabljamo tudi bulove, torej, ki jih zagotovo poznate, or and not, sinonime oziroma sopomenke, krajšanje besede,
Opozorila bi tudi oziroma svetovala vam bi, ko iščete v posameznih podatkovnih zbirkah, le te imajo zagotovo kakšne specifike, da pred iskanjem preberete zavihek pomoč, ker je način iskanja po teh podatkovnih zbirkah natančno določen. Pri vprašanju, kako bom rekla, da svetujemo pri izvedbi disertabilnosti oziroma preverjanju izvirnosti teme sodelovanje med vami, doktorandi, z vašimi mentori in nami, bibliotekarji. Sodelavci Univerzitetne knjižnice smo v sodelovanju s rednim profesorjem dr. Renom tudi pripravili priporočila za analizo virov in utemeljitev izvirnosti teme doktorske disertacije. Pravna fakulteta in Fakulteta za kmetijstvo in biosistemske vire imata ta priporočila tudi objavljena, tako da si lahko to pogledate in informacije tam so res zelo natančne. Kot sem omenila, vam lahko pri disertabilnosti oziroma preverjanju ustreznosti virov in literature pomagamo sodelavci naše knjižnice. Na zavihku, pod zavihkom storitve najdete seznam strokovnih sodelavcev z kontaktnimi podatki in pa področji, za katere smo zadolženi. In bomo zelo veseli, če se boste na nas obrnili za pomoč. Prav tako je naša nova storitev, vse smo se prilagodili trenutnim razmeram, preko raziskovalnih vodičev tudi dostop do svetovanja nadaljavo z določenimi sodelavci, recimo strokovnimi referenti, za določena področja pod to ikonico I boste dobili informacije, za katera področja smo zadolženi, ali vas zanimajo recimo bibliografije ali odprta znanost, karkoli z področja domoznanstva, aplikacij, orodij za delo z informacijskimi viri. Mogoče vas zanima medknjižnična izposoja ali pa glasbena in filmska zbirka, lahko v bistvu z izbiro datuma in časa, ki bi vam ustrezal za srečanje, dogovorite srečanje z nami in se potem preko MS Teamsov v živo ena na ena pogovorimo, na kakšen način bi vam lahko mi pomagali. Prehajamo na vrednotenje virov in literature, ki je pri pisanju doktorske disertacije zelo, zelo pomembno. Zakaj je tako potrebno in tako pomembno? Zato, ker se nam zlahka zgodi kot, kaj bomo rekli, karikaturi spodaj, da se utaplja v različnih rezultatih oziroma virih in literaturi. Z vrednotenjem izbrane literature in virov dobimo najbolj relevantne vire iz našega področja in določimo oziroma preverimo zastopanost vodilnih raziskovalcev našega področja. Saj, ko mi vpišemo v iskalnik svojo zahtevo, svojo informacijsko potrebo, iskalnik ne ve točno, kaj potrebujemo, ampak nam da rezultate res na osnovi samo tistega, kaj mi vnesemo, zato je oblikovanje predmetnih oznak oziroma ključnih besed tako ključnega pomena. Vrednotenje virov in literature omogoča tudi preverjanje velikosti in aktualnosti izbrane literature. Saj iskalniki ne poznajo nivoja našega razumevanja in tudi ne morejo za nas ovrednotiti, ali so najdeni viri in literatura ustrezni. Kar je še pri vrednotenju virov in literature pomembno tudi to, da lahko prepoznamo oziroma določimo tisto, kar je bilo na našem področju oziroma na temo naše doktorske disertacije že napisano in istočasno prepoznamo tudi teme, ki na našem področju še niso bile raziskane. In omogočajo nam tudi pripravo, da te že obstoječe ideje vključimo v našo novo raziskavo in naš raziskovalni prispevek. Obstaja kar nekaj
različnih metod vrednotenja virov in literature. S kolegico Renato vam bova danes predstavili dve. Jaz najprej tako imenovano CRAB metodo, kolegica Renata pa sistematični pregled literature. Naj omenim dve gosti, recimo 5W plus H oziroma po slovensko 5x K plus Z, na katera odgovarjamo na vprašanja, na katera smo danes že delno odgovorili. To je pri iskanju literature se vprašamo kdo, kaj, kdaj, kje, kako in zakaj. In pa metoda ABCDE, to pa je mogoče znano študentom medicine, saj se na tak način tudi odločajo, kako postopati pri življenjsko ogroženem pacientu. Torej, CRAB metoda ustvari, rekla na nek način, skupina knjižničarjev na California State University. CRAB pa je kratica za currency oziroma aktualnost virov in literature, relevance oziroma relevantnost, ustreznost, authority se nanaša na strokovnost, accuracy na natančnost in purpose na namen. Ta metoda vrednotenja je primerna za vse vrste virov, predvsem pa za spletne strani oziroma spletne vire. Če pogledamo na kratko, kako vrednotimo vire in literaturo po aktualnosti oziroma času. Vprašamo se, kdaj je bil vir objavljen in ali je to za našo raziskavo sploh pomembno. Pa je to pomembno pri različnih strokah različno, recimo študenti zgodovine, umetnostne zgodovine, ne nazadnje tudi književnosti, bodo verjetno lahko uporabljali tudi starejše gradivo, dočim študenti biomedicine oziroma medicine nujno potrebujejo najbolj ažurne, najnovejše vire in literaturo. Zelo pomembno je tudi, ko najdemo neki vir oziroma literaturo, sploh na spletnih straneh, če so te povezave delujoče in ažurirane in ali so podatki spremenjeni, nadzirani, ažurirani. Nek primerov sem tudi vključila v predstavitev, želela bi pa povedati, da sem te primere povzela po predstavitvi univerzitetne knjižnice Univerze Twente na Nizozemskem. In sicer za primer aktualnosti čas imamo tukaj primer članka, ki je bil odprt v odprtem dostopu na temo obnašanja mladostnikov na Facebooku. Članek je bil izdan oziroma objavljen leta 2014. Iz današnjega vidika, če nekdo dela doktorat ali kakršnokoli drugo, piše kakršnokoli drugo delo, je ta članek mogoče že zastarel, saj vemo, da so se socialna omrežja zelo razvila in je Facebook mogoče že v zatonu, saj mladostniki večinoma uporabljajo bodi si Snapchat ali pa TikTok in mogoče iz tega vidika ta članek ustrezen, razen če se nekdo ukvarja z zgodovinskim pregledom dogajanja na Facebooku. Primer, ko sem rekla, da je treba preveriti oziroma biti pozoren na to, ali so vir in literatura osveženi oziroma ažurirani, je članek, ki je bil sprejet za objavo 4. junija 2018, potem je bil naslednje leto redigiran oziroma ažuriran in še potem 30. marca potem dan na voljo na spletu pri založniku Elsevier. R je v CRAB metodi relevantnost, ustreznost glede pomena vira in literature. Tukaj pa si postavljamo vprašanje, kot so, ali so informacije, ki smo jih pridobili, skladne z našo temo. Komu je bilo to gradivo namenjeno? Ali je bilo namenjeno recimo za srednje šolce, študente, doktorande ali pa že znanstvenike? So informacije smiselne, so primerljive z viri, ki ste jih že pregledali in pa zelo pomembno vprašanje, ali bi se počutili soverene, če bi svojo disertacijo recimo osnovali na osnovi tega vira. Relevantnost, ustreznost je predvsem pomembna
Na prvo žogo bom rekla. Včasih vidimo članek z zelo pomenljivim naslovom, vabljivim naslovom, kot imamo tukaj primer Going Viral. Zdaj, viral je v bistvu sinonim, lahko pomeni viralno, ki je zelo pogosto uporabljena beseda, video, ki je viralen v trenutku, ker pač ponuja neko zanimivo vsebino, ali pa kot v tem primeru se nanaša na viruse. Mogoče nekdo išče viralnost, pa naleti na ta članek, zato je zelo pomembno, da preverite, preden preveč časa vložite v prebiranje določenega vira, da pogledate v katerem v kateri reviji znanstveni je bil članek objavljen. In tukaj je jasno nakazano, da je bil ta članek objavljen v reviji za nalezljive bolezni in če se ukvarjamo z viralnostjo, takoj vidimo, da ta najden članek ni relevanten oziroma ustrezen. Prvi A pomeni avtor oziroma strokovnost, ki je pri pisanju doktorske disertacije zelo, zelo pomembna. Saj ni vseeno, kdo je avtor informacij oziroma vira literature, ki jo želimo uporabiti pri pisanju svoje doktorske disertacije. Zelo pomembno je pa tudi, kdo je te informacije objavil oziroma kdo je založnik. O nepoštenih založniških praksah boste danes še slišali. Zelo pomembno je tudi vedeti, ali avtorjeve reference potrjujejo, da je res strokovnjak na tem področju. Pomembna je informacija o stopnji izobrazbe in ali je na to temo objavil več raziskav ali mogoče samo eno. Veliko nam pomeni tudi oziroma pove o pomembnosti članka tudi to, ali lahko z avtorjem navežemo stik, bodi si po elektronski pošti, morda celo telefonu. Kadar vrednotimo spletne strani, pa je povedna tudi kratica naslova, ali gre za kom, neko komercialno zadevo, edu, gov ali pa morda net. Zgodi se lahko namreč tudi to, kar je prikazano v tem primeru, tudi pri znanstvenih recenziranih objavah se kdaj zgodi, da se naknadno ugotovi napaka, bodi si v metodologiji, metodah, izračunu, morda celo tolmačenju rezultatov in pride do umika članka. Tako pa tudi na to biti pozoren pri avtorstvu oziroma strokovnosti vira. Drugi A se nanaša na accuracy oziroma natančnost, zanesljivost. Tukaj pa so naša vprašanja, ali je ta raziskava, članek, disertacija, katerikoli vir izvirna ali je le predelava. Tukaj neko zanimivo. Mogoče povem, da sem se prejšnji teden preko spleta seveda udeležila zelo zanimivega webinarja Znanost med raziskovalno identiteto in plagiatorstvom in tam je bila predstavljena, bom rekla, pod narekovaj izvirna predelava članka, znanstvenega članka, kjer so v bistvu v celotnem besedilu zamenjali le dve besedi in sicer rak dojke je postal rak želodca. Vse ostalo pa je ostalo popolnoma identično. In seveda nas zanima tudi, ali je ta raziskava osnovana na dokazih. Veliko nam o resnosti, zanesljivosti, natančnosti nekega vira pove bibliografija, seznam bibliografij, uporabljenih virov in literature in seveda morajo ti seznami vsebovati preverljive vire. Mogoče kot nasvet v seznamu revij oziroma virov, pardon, izberite 2-3 naključne, preverite, ali so za navedenim res dejansko viri literatura ali mogoče, kot se tudi zgodi, zadeve niti ne obstajajo.
pomembno za težo oziroma vrednost nekega gradiva je tudi, ali je bilo recenzirano in pomen oziroma poudarek je tudi lahko, ali so v besedilu tipkarske in slovnične napake, ker tudi to veliko pove o resnosti oziroma strokovnosti neke zadeve. Ne glede na to, pa vas prosim, da se pri natančnosti zanesljivosti nikakor ne obnašate oziroma ne ravnate kot ta dva mladostnika oziroma ti dve osebi, ki se sprašujeta, kako vesta, ali je novica resnična in mladenič odgovori, če se z njo strinjam, potem je resnična. Kot P še zadnjo purpose oziroma namen, zakaj je sploh nek vir literatura bil objavljen, kakšen je bil avtorjev namen pri objavi teh informacij, ali nas je hotel na ta način nekaj izobraziti, ali je želel morda celo kaj prodati ali vplivati na naše mnenje. So te informacije dejansko dejstva ali so pa prirejena z oglaševalskimi nameni. Veliko nam pove tudi, ali so napisana z vidika sporne, iz vidika političnega ali verskega vidika so morda pristranske in ali neke informacije predstavljajo na senzacionalistični način ali zavajajo. Kot primer, mogoče kdo od vas pozna in sicer to je peticija za prepoved smrtno nevarnega dihidrogen monoksida. Tukaj je zgodba, da so v bistvu leta 1988 že študentje Univerze Santa Cruz v Združenih državah Amerike sestavili seznam 10 nevarnih lastnosti DHMO-ja. Zdaj to mogoče koga takoj spomni na gensko spremenjene organizme in sicer so napisali, da je ta dihidrogen monoksid zelo nevarna kislina, ki je prispeva k eroziji zemlje, vplivu toplotne grede, pospešuje korozijo in propad električne opreme, dejansko pa je to samo senzacionalistični pristop, ker dihidrogen monoksid ni nič druga kot navadna voda. Ampak to je pripeljalo tako daleč, da je ta zadeva leta 2004 povzročila razpravo oziroma predlog prepovedi uporabe določenih posod prav tako v Kaliforniji. Tako da je tudi tukaj mogoče treba biti malo pozoren, da ne nasedamo na takšno senzacionalistično predstavljanje nekih zadev. Zdaj jaz sem tukaj po obrazcu iz Benedictine University Library povzela vprašalnike, kako po tej CREP metodi vrednotimo knjige. Tukaj vidite, so podobna vprašanja, ki sem jih omenila. Potem je tudi vprašalnik oziroma vzorec vprašalnika za vrednotenje spletnih virov in pa za vrednotenje člankov. Ko izberemo oziroma se odločimo za uporabo določenih virov in literature, pa nikakor ne moremo mimo njihove etične rabe. Saj vemo, da moramo vse, kar objavimo, kaj objavimo in je napisal nekdo drug, moramo to opremljiti z referenco, saj se v nasprotnem primeru razume to kot rezultat našega lastnega raziskovanja, našega raziskovalnega dela in da moramo vire, literaturo, gradivo uporabljati skladno z zakonom o avtorskih in drugih pravicah. Na spletu sem našla tudi ta lep, bom rekla pod narekovaj, slogan v angleščini copyright ni right to copy, torej copyright oziroma pravica vam ne daje pravice, da nekaj kopirate oziroma predstavite
kot svoje. Dobro pa veste, da se tudi pri oddaji v digitalno knjižnico Univerze v Mariboru na dizertacije, tudi ne na zadnje diplome in vsa zaključna dela sprožijo preko detektorja podobnih vsebin, ki tudi poda poročilo o, če bi slučajno šlo za primer plagiatorstva. Tukaj zaključujem svojo predstavitev z mislijo, da smo knjižničarji zdaj že skoraj iskalniki. Namenjeno je bilo sicer za vprašanja, tako da če ima kdo zdaj kako zelo nujno vprašanje, sem vam z veseljem na voljo, drugače pa bi predala besedo kolegici Renati Močnik in sva vam obe potem tudi na koncu na voljo za morebitna vprašanja. Tako da za enkrat najlepša hvala z moje strani.